Najmlajši letošnji udeleženec festivala Ritem srca prihaja iz okolice Šoštanja, glasba ga spremlja že od malega, igra klavir in orgle ter izpopolnjuje svoje petje. Denis Trap, lepo pozdravljen. Lepo pozdravljeni. Kdo je tvoj pevski mentor ali mentori, jih je več? Mentor, ja, kar nekih je, ampak moja glavna pevska mentorica je pa Irena Vrčkovnik, ki mislim, da na vašem radiju tudi kar dobro poznate. Ne? Seveda. In kako si zaplaval ta svet glasbe, petja? V bistvu pojem že od nekdaj, res odkar pomnim, v bistvu pojem, nastopam, že ko sem bil mali v osnovni šoli, tako prav profesionalno, v bistvu, da sem se začel pa prav tudi na vokal fokusirati in učiti, pa potem nekje 8 let nazaj, no. Pa potem pri Ireni kar nekaj časa, zdaj se malo manj vidiva, ampak še vedno. Kaj je v glasbi takšnega, da te vleče vanjo? Preprosto nekako, sploh moja avtorska glasba je nekako usmerjena v to, da nekako svoja lastna čustva, lastna prepričanja delim z drugimi, ker nekako razmišljam, da če se jaz znajdem v neki taki situaciji, da potem napišem pesem, zagotovo lahko ta pesem pomaga tudi nekomu drugemu, da isto neko situacijo ali prebrodi ali mu pomaga in dejansko ga usmerja v to, da dela dobra dejanja, in da nekako potem posledično s tem lepšamo svet. Festival Ritem srca, kdaj si se prvič srečal z njim? V bistvu malo pred prijavo, bom iskren. Ja, krasno. Bom kar iskren. V bistvu me je Leon Oblak, ki je avtor mojega besedila letošnje moje pesmi, me je malo preden so se zaključile prijave poklical, pa mi čisto tako, hej Denis, kako si, a poznaš Ritem srca? Ne vem, kaj je to. No, na dej, ti bom poslal en link, pa si malo poglej, pa se pa slišiva spet. Mislo, no, okej, v redu. Pa nič me ni povedal prej. Potem sem pa res pogledal, tudi sem si pogledal te posnetke iz prejšnjih let in sem videl, da je to kar ena velika žurka, no. In sem rekel, takoj sem poklical Leona in sem rekel, Leon, zakaj si mi to poslal? Povej mi, kaj nameravaš? Ja, glede, nisem imam pa eno pesem za tebe, ki se mi zdi, da bi ti bila super. In ja, in je res bila zelo všeč in smo kar na hitro naredili vse. Krasno, debitant na letošnjem festivalu. Tako. O čem pa govori tvoja pesem? Naslov je v bistvu dokaj jasen, ne? Ljubezen nikoli ne mine. Tako. V bistvu je to iz odlomka iz pisma Korinčanom. Res čudovito besedilo, ki ga je Leon povzel iz tega odlomka. Preprosto v tem, da je... Preprosto, da ljubezen nikoli ne mine, ne? Da je dobrotljiva, da je, bi lahko rekli, neskončna in da je neko tisto vodilo v svetu dan danes. Ljubezen daleč je od hrupa, se je skrita je v zvoku tišine, vse zmore, veruje, upa in nikoli ne mine. Tako. Kako pa ti doživljaš, je ljubezen lepše oddajati ali sprejemati? Jaz mislim, da je lepše dajati. Aha. Lepše je deliti, lepše je nekomu jo pokloniti dejansko. Seveda je lepo tudi sprejemati, ne, in biti ljubljen, biti, da te imeti rad. Ampak mislim, da jaz rajši jo delim in dajem tudi skozi glasbo, seveda, kot pa prejemam. Si vedno tako nasmejan, dobre volje. Kakšno je tvoje življenjsko vodilo? Življenjsko vodilo, no to bom pa povzel z ene druge moje pesmi, ki je tudi napisal besedilo Leon Oblak, iz pesmi A prima vista. Življenje je partitura, ki se bere A prima vista. To pomeni, da samo grem v življenje, na prvi pogled bi lahko rekli, torej življenje je nek notni zapis, ki se bere na prvi pogled, in čim manj razmišljamo in se le prepustimo reki življenja. Glede na tvoje leta, 20 jih šteješ, ne, se ti zdaj veliko dogaja v življenju, v glasbi in tudi sicer. Ne? Ogromno se mi dogaja. Zdaj, ko ste preomenili, da sem najmlajši, nikakor se ne počutim najmlajši.
Včasih imam občutek, da sem že toliko star, da sploh ne vem, kaj še bi lahko, kaj bi še lahko, ker res samo in v glasbi in na splošno v življenju samo nekaj delam, pa preizkušam ene, druge stvari, tako da se mi ves čas dogaja. Krasno, Denis Trapp, hvala lepa za tale klepet, pa obilo užitka na festivalskem odru. Hvala vam.